Vsakoletne zimske šolske počitnice so v letošnjem letu izkoristili tudi v nogometnem klubu Domžale in omogočili mladinski ter kadetski selekciji enotedenske priprave v Savudriji. Tako kot člansko moštvo so bili tudi mladi domžalski upi nastanjeni v vili Valdepjan, ki ponuja najvišjo raven udobja. Ej, pa spoškodvan mora nažda tam igra. Ja, pa meni se bi se poškodil. Domžalski pripravljalni tabor smo obiskali po tekmama s Hrvaško Rijeko. Kadeti so slavili z izidom 3-1, mladinci pa so igrali neodločeno 2-2. Nagrada za dobro igro obeh selekcij je bila prav posebna sladica, ki sta jo pripravila kuharja Miran in Marjan. Kaj praviš kuhini našega Mirana? Super. Kaj je, kaj narobe s kuhino, da je tak nasme? Ne, glih to, glih tako dobro se nasmejo temu. In to je to. Super, glavno. Po slastni večerji je igralce čakalo polurno predavanje z naslovom Komuniciranje športnikov z javnostmi. Bodoči poklicni nogometaši so dobili pomembne informacije o sodelovanju z novinarji, nastopanju pred kamerami in grajenju svojega ugleda. V praktičnem delu pa so padli v primež spletkarskega novinarja. Poglejmo, kako so se znašli. Vito, moram reči, da so mi zelo všeč vaši copati. Hvala. Vam je to kupila mama? Ja. Res, kje pa se kupijo takšni copati? Ne vem, nekje v Domžalah je kupila. Ne vem, točno trgovine. Kako je bilo na tekmi, si zadovoljen s predstavo svojega moštva? Ja, sem. Tekma bila dobra, napeta. Zakaj se tako majate? Vas noge bolijo? Ja, zmatram samo tekmo. Tekme je tudi v treningu. Kako je s treningi? Dvakrat na dan, verjetno je kar naporno. Ja, treningi so naporni, pač veliko premenitve na treningih. Ne vem, no kaj je. Nik Plavšič, VD, danes ste igrali tekmo proti Reki. Kako ste vi zadovoljni s predstavo? Ja, se mi zdi, da v prvem polčasu smo malo slabše igrali, pa smo stopnjevali in smo pošteno zmagali. Gledam vašo frizuro, hočete izstopati? Ne, se mi zdi taka frizura meni zelo všeč in pomembno je, da meni všeč. To je to. Kje pa ste jo pobrali? To je vaš izum? Ne, ni izum, to mi je moj prijatelj, soigralec, Anžej Iglič, naučil. Kako ste zadovoljni s pogoji tukaj v Savudriji? Ne, se mi zdi v redu. Mislim, boljše vreme, 15 stopin ob morju, prijetna klima. Tako da so v redu pogovi, super. Gaber Dobrovoljc, kapetan mladinske ekipe, danes remi na Reki. Kako ste zadovoljni s svojo ekipo? Ja, lahko rečemo, da smo zelo zadovoljni. Se smo v prvem delu tekme igrali zelo dobro, napadali, ampak pač razpeljalo se je tako, kot se je. Na zadnjih dveh tekmah poraz in remi, mogoče že manjša kriza? Ne bi rekel, mi pač vsako tekmo posebej igramo, gremo na zmago in pač kar bo, bo. Ja, prav, ker ste bili pri fizioterapevtu, mogoče malce to že kar izkoriščate? Ne, mislim, da ne. No, mislim, ko je, če lahko kaj Igor urihta, fizioterapevt, pol gremo k njemu in pač mislim, da ga izkoriščamo. Ne, ja. Kakšno stanje, kakšna hujša poškodba? Ne, a z mano? Ne. Samo udar so vse vreda. Se pravi, da malce pa vse izkoriščate, Igorja? Ne. Za konec dneva je za mikrofon poprijel še član kadetske ekipe Anže Iglič, ki si je za sogovornika izbral svojega trenerja Mileta Stankoviča. Presenetil ga je že s prvim vprašanjem. Zakaj me namarate? Kako ste zadovoljni s tami? A lahko prvo samo odgovorim na prvo vprašanje. Nimam komentarja. Kako ste zadovoljni s tami fantom? Iz fanti, ki sem jih pripeljal na priprave, ne samo jaz, ampak nogometni klub Domžale, sem absolutno zadovoljen. Disciplina je korektna, to se pravi, da fantje delajo po tistem načrtu, katerega sem se jaz zamislil, in pa da je v, v,
v teh 4-5 dneh, kar smo skupaj, ambient prijeten, korekten, družijo se med seboj in med starejšimi vrstniki, mladinci, tako da zaenkrat, razen manjših napak posameznikov, ni nič hudega. Kakšna je bila danes tekma v Rijeki? Tekma na Rijeki je bila za mene zelo, zelo lepa. Na trenutke, bom rekel, na nivoju ekipe, ki ve, kaj dela. Presenetilo me je tisto, kar smo se menili na včerajšnjem sestanku, ko sem poklical igralce, s katerimi smo začeli tudi tekmo, tako da sem prijetno presenečen in da sem zadovoljen in mislim, da bodo tudi fanti nadaljevali v tem ritmu igre in pa treniranja in da bojo poslušali in bili delovni kot do zdaj. Kakšni pa so pogoji tukaj se Udri? Pogoji so za mene fantastični, jaz mislim, da tudi fantje so čutijo to, sicer enkrat nam je ponagajalo vreme, bilo je deževno, drugače je pa pogoji so fenomenalno, kar je tudi ostalo je fenomenalno, tako da za naše igralce in pa za vse tukaj, ki se družimo, je en nepozaben dogodek za enkrat. Hvala lepa. Prosim. Za mladimi domžalskimi nogometaši so torej zanimive, delovne in poučne zimske počitnice. Že v nedeljo pa gre znova zares, saj jih čakata prvenstvena obračuna s Krškim.